Žoga je okrogla. Lepo pozdravljeni, zelo olimpijsko se počutimo v teh dneh, med Parizom 2024 pa se odvijajo tudi pomembne tekme za slovenski nogomet, zato smo danes z vami. Prva novica je sveža, Albert Riera je znova trener Celja, to bo srednja tema našega podcasta, več tudi o uspešnem udejstovanju preostalih slovenskih klubov v Evropi. Prejšnji teden so v konferenčni ligi vse ekipe zmagale, nobena ekipa ni prejela gola. Štirje smo danes skupaj, Marko Cirman je v Bratislavi, kjer bodo Celjani jutri igrali. Živo, Marko. Dobar dan. Tu v studiu Boštjan Janežič. Lepo zdrav. Z nami pa tudi Jože Pepevnik. Zdrav. Moje ime je Luka Petrič. Prvi polčas. Spet smo skupaj, lepo je, da smo spet skupaj. Moram reči, da sem zelo presenečen, da je manj kot en mesec minil, odkar smo v tej zasedbi bili skupaj v podcastu Žoga je okrogla, na poti domov iz Nemčije, v tisti hotelski sobi pri Münchnu. Toliko se je zgodilo v tem enem mesecu, kar neverjetno, a je še kdo drug presenečen? Ne, ok, gremo naprej. Mislim, da samo vsi drugače dojemamo, kako hitro ali pa počasi čas teče, odvisno od tega, kje smo. Ne? Ja, ja, ja. Mislim, jaz sem vmes bil precej v delovnem pogonu, tur se je vmes odvil, olimpijske igre so se začele, ogromno nogometnih tekem je bilo, tako da, ja, kar veliko se je zgodilo na športnem področju. In državno prvenstvo in evropske kvalifikacije. Res. Jože pa ima tak zvok, kot da je scout Irtiša iz Pavlodarja v kazahstanski ligi. Dobrodošel v srednji Evropi, Jože. Dobro, da ni zamika prevelikega. Ja, res, ja. Glavna zgodba, torej Celje, ki je sezono začelo s tremi zmagami in z remijem proti Slovanu, Damir Krznar, pa je v prejšnji sezoni sovereno osvojil naslov prvaka, po uspešnem začetku te pa ostal brez službe, kar kruto se mi malce zdi. Po eni strani mi je hudo zan, opravil svoje delo korektno, zelo dobro, solidno, po drugi strani pa se je ta celjski vzpon začel z Albertom Riero in ker je bil spet prost, se ni bilo težko odločiti za njegov povratek, tako celotno situacijo jaz razumem, Marko, kako se je vse skupaj odvijalo v zadnjih dneh. Dobro si povedal, Damir Krznar je korektno opravil svojo nalogo in nič več kot to. Nekako se je zdelo, da po tistem naslovu, ki ga je osvojil, nekaj tekem je seveda dobil, se mi je zdelo, da je ta naslov bil še plod zamisli Alberta Riera in da je bil Damir Krznar na nekakšnem avtopilotu. Ampak ja, to je biznis in ruski vlagatelji v Celju vse skupaj smatrajo kot čisti biznis, njih ne zanima romantika, njih zanimajo rezultati, njih zanima Liga prvakov in enostavno so poklicali po treningu Damirja Krznarja v pisarno skupaj s štabom in jim takole, če malce pretiravam, pomolili pod nosove liste, ki so jih podpisali in se sporazumno razšli. Tako pač to je. Damir Krznar je najbrž vedel, kam prihaja oktobra lani, ko je prišel v celjski klub, je pa zanimivo, da ga je priporočil Albert Riera in da ga je zdaj pač zamenjal tudi Albert Riera. Ne. Celjani pa vedo, kakšnega trenerja so imeli zdaj na voljo, kakšen trener je bil na voljo na trgu in niso hoteli uklevati. Velika želja je bil Albert Riera že pred tem, da bi ostal, da ne bi šel v Bordeaux, ampak si je takrat ni premislil, je bil že nekaj časa odločen. Ampak ja, vedeli so, da če zdaj ne bodo zgrabili priložnosti, bo Albert Riera šel kam drugam in enostavno jim ni preostalo drugega. Tudi igralci so se zelo razveselili, niso bili najbolj srečni ali pa zadovoljni ali pa motivirani pod Krznarjem. Treningi so bili predolgi. Albert Riera ima ponavadi treninge dolge uro in 15 minut. Vse gre na hitro, vse je zelo intenzivno in tu pa so se treningi preveč vlekli in ni bilo te karizme. Mislim, Krznar je imel tudi smolo, ker je bil njegov predhodnik Albert Riera. Ne? In takšen kot je, Krznar je krasen človek, ampak pač ni pa tako karizmatičen, kot je bil Albert Riera in kot je nekdo okuži v garderobi s to karizmo in potem pride njegovo nasprotje, je to velik šok za igralce in Albert Riera je
pa to povem v najboljšem možnem, v najboljši možni konotaciji, super manipulator za v garderobo, res prepričate v sekundi, tudi na tiskovnih konferencah, ne samo v garderobi, skratka je en tak povezovalni člen in na podlagi svojega izvrstnega nogometnega znanja še iz kariere zna predavati, zna prenesti te svoje formule, te svoje trike na igralce in zelo so ga pogrešali. Velik šok je bil to takrat oktobra, ko je odšel iz Celja in zdaj so še posebej nekateri, pa jih ne bomo omenjali, nosilci igre v Celju, zelo, zelo zadovoljni, da se je vrnil. Ja, mnogi so zadovoljni. Spomnila pa se je tudi želja Alberta Riere, da v tej sezoni za njegov klub zaigra Žan Karničnik, ne? Ja, res je. Žan Karničnik je zdaj v nenavadni situaciji. Nezadržno si je želel iz kluba po tistem fantastičnem evropskem prvenstvu v Nemčiji. Zdaj je pa dobil nazaj šefa, ki si ga je želel, oziroma ki, spomnim se, kakšne velike oči je imel, kakšne srečne oči je imel, kot smo potovali lani v Gimarajaš, ko mi je pripovedoval na letalu o Albertu Rieri, da je to res neverjeten trener, da takšnega še ni imel v svojem življenju in jasno, tudi Albert Riera je nekako posredno ali pa tudi neposredno kriv za ta Karničnikov vzpon v zadnji sezoni. Pokazal mu je, odprl mu je oči v nekaterih pogledih, vsa ta pogum, vsa ta drzno Žana Karničnika, ki se je recimo pokazala na tekmi Srbijo po tistem prodoru, ko je podal po Elšniku, pa mu je Elšnik potem vrnil žogo, pa je Žan Karničnik zabil gol, vse to ti triki, vsa ta pogum, to mu je vnesel takrat že Albert Riera z neko novo svojo filozofijo desnega bočnega branilca. Bil je tudi levi bočni branilec, pa se je vključeval, zalomil v sredino, skratka naredil enega takega kompletnega bočnega branilca v Žanu Karničniku. Skratka, ja, ampak zdaj pa nisem prepričan, da bo pa Žan ostal, ker moramo pa tudi vedeti, da je igralec, ki je imel za seboj tako imenitno sezono in tako imenitno poletje pred življenjsko prelomnico, ko lahko podpiše bajno pogodbo pri 29-ih, je že čas za to. In seveda bi tudi Žanu Karničniku ne na zadnje vsak privoščil, da še okusi slast igranja na precej višji ravni, kot je v slovenski ligi. Jože, Albert Riera tako pri Olimpiji kot pri Celju izstopajoč v slovenskem nogometnem prostoru, kako drugačna bo igra Celja pod njegovim vodstvom v primerjavi z prejšnjo igro pod Damirjem Krznarjem? Jaz bi samo najprej rekel, da bi morala mogoče nogometna zveza, ker je Albert Riera absolutno magnet, kot kaže ne, v slovenskem nogometnem prostoru, morda vsaj podeliti kakšno plaketo gospodu Vuku iz Zavrča, ki ga je prvi pripeljal v slovenski nogomet, pa tudi gospodu Odeliusu oziroma ljudem v Olimpiji, ki so mu dali priložnost na trenerskem mestu in ga pripeljali kot trenerja, torej v slovensko ligo. Igra, verjetno bo Albert Riera igral spet bolj tvegano, bolj, kako bi se temu reklo, atraktivno, prijetno, ampak vprašanje, v kakšnem času bo do tega cilja spet lahko prišel, morda ne ravno že na prvi tekmi proti Slovanu, kjer bo vendarle najpomembnejši rezultat. Jaz mislim, da se Albert Riera, lisjak kot je, ni mogel, tako bom dejal, Valeri Kolotilo in ljudje okoli njega se niso mogli upreti, da bi ga znova pripeljali, ker je pač se ponudila takšna možnost. Albert Riera, vsako te si ni mogel upreti, da bi se on podpisal pod napredovanje Celja v skupinski del enega od evropskih tekmovanj. In hkrati še beseda o Damirju Krznarju, čeprav je informacija, ki napol uradno kroži, takšna, da naj bi dobili seveda on in njegovi pomočniki izplačane preostanke pogodbe. Sem iz dveh, treh virov slišal, da gre v bistvu za tri plače, torej, ki jih je dobil Damir Krznar, mislim, Mikić ter njegovi pomočniki, pa bi ne bom trdil, da je to res ali ne, ampak takšna je informacija prišla do mene. Tako da tudi to kaže na morda neko gospodskost Krznarja in njegovega zakonovnega štaba, je pa pač to nogomet, ker danes si, jutri pa te ni in Celjani so tvegali in ne tvegali s to potezo, gotovo so pripeljali trenerja, ki bo zdaj znova
mobiliziral to ekipo oziroma tudi upam, da pritegnil kakšnega gledalca več na tribune domačega stadiona, ali je Albert Vieira, trener, ki pa lahko poskrbi za uspeh na evropskem torej področju, kjer vemo, da so slovenski klubi v preteklosti napredovali in sodelovali ali pa bili uspešni na malo drugačne načine, kot smo vajeni pri Albertu Vieiri, to bomo pa videli. No. Moramo tudi vedeti nekaj, da to ni bila obojestranska prehuda ljubezen med Krznarjem in celjsko upravo, da tudi Krznar in njegovi pomočniki so imeli, mislim, da januarja ali februarja na mizi nekaj ponudb iz arabskega sveta, mislim, da tudi iz Emiratov, pa se potem niso odločili, tako da bi lahko tudi uprava bila pravzaprav na tej strani, kot so zdaj hrvaški strokovnjaki, torej da bi lahko tudi Krznar čez noč zapustil že prej samovoljno celjsko zasedbo. Za Alberta Vieiro pa je zelo pomembno tudi dejstvo, da ima zdaj na voljo še nekaj časa v prestopnem roku, da ima Žana Vipotnika prostega, čeprav Žan Vipotnik naj mu ne bi bila prva izbira Celje, seveda je pa tudi dejstvo, da je pravzaprav v dobrem položaju prišel, glede na to, da če recimo Celje izpade zdaj proti Slovanu iz Bratislave iz Lige prvakov, da bo lahko seveda Albert Vieira to izkoristil in obrnil nas v svoj prid, da je pač dobil ekipo, ki je igrala tako in da je imel enostavno en dan premalo, da je en dan premalo časa za to, da bi lahko v popolnosti uigral ekipo, ker tudi na svoji prvi tekmi, ko je dva dni preden je prišel prvič od Celja, je remiziral Kidričevem v prvem krogu lanske sezone, bilo je 2-2. Ja, s tem ne bi nič povedali, da bo Vieira igral sistem 4-3-3, Celjani so že tako ali tako igrali takšen sistem, ampak kot Albert Vieira ima na enem položaju, kar verjetno drugi treneri ne vidijo, po dva nogometaša ali pa uspešno znotraj sistema spreminja igranje, dobro zna zarotirati vse skupaj, ko si prej spraševal Luka o igri Celja, hitrejša, s posestjo, tega se je kar bal posesti Krznar, ni želel žoge, hitro potem naprej, pri Špancu pa bo to povsem drugače. Marko, prejšnji teden 1-1 proti Slovanu, kaj bo jutri v Bratislavi odločalo na tekmi? Celjani bi lahko več iztržili z prve domače tekmene? Ne lahko, morali bi. To je bila tekma, ko si igral en ur igralnega časa 10-9 v polju, se pravi 11-10 in žoga je prepočasi tekla, pa tudi živčni so bili igralci, podajali so si v širino, niso imeli te prave ideje in to je tisto, kar ni znal iz igralcev izvleči Damir Krznar in tega se zavedajo v celjski upravi, da je manjka, nekaj je manjkalo vedno znova, da je veliko tekem dobil enostavno prevečkrat na neko individualno kakovost, da ni bilo neke povezanosti med igralci in trenerjem in da so pač ali odločili prosti streli, ne vem, Popoviča ali pa takrat še kakšnega od nogometašev, ki je pač naredil kaj po svoje in tekmo odločil v celjsko korist, ni bilo neke tako imenovane uigrane šablone. Jutri bo pomembno to, da bodo Celjani predvsem bolj učinkoviti pred golom. Nogometaš Kučis je dober napadalec, sliši se čudno po vsem tem, kar je zapravil, ampak vidimo njen potencial, kajti ima zelo dober občutek za prostor, manjka pa mu ta kliničnost pred vrati, manjka mu, da bi postal ta killer, ampak če bi bil on killer, ne bi igral v nogometnem klubu iz Celja, to je jasno, da so pač Celjani morali nek kompromis na tržnici sprejeti, da pač so pripeljali napadalca za takšno ceno z neko pomankljivostjo in žal ta pomankljivost pri futbol menedžerju rečemo temu finishing, torej manjka ta predrznost in natančnost predvsem pred vrati in nasplošno, ja, premalo je bilo konkretnosti, sej vsak, ki se vsaj malo spozna na nogomet, je vedel, da Celje pod Krznarjem ni tako strupeno, kot bi lahko bilo, da je imela ta ekipa večji potencial, kot ga je kazala in zaradi tega so se potem pač odločili, kot so se, da so se pa odločili na takšen način, kot so se, je pa jasno, pač Bordeaux je ugasnil in ni časa za čakati, Vieira ne bo čakal, mislim, da bi ga pol Turčije že klicalo, recimo, ne, če pretiravam, pa ga najbrž ni, ampak
Danes ga bom vprašal na tiskovni konferenci, ali bila Celje njegova prva in edina izbira pri iskanju novega kluba. Ja, pozneje ga bomo še slišali, zdaj pa bomo slišali, kaj o njem pravi trener Slovana oziroma Slovana Vladimir Weiss. Albert Riradus, terajši trener, proti njemu sem hral za Remedijev ešte. Zdajšnjega trenerja Alberta Riere se spomnim še kot igralca. Ko sem bil trener Petržalke, je proti nam v dresu Bordoja dosegel gol. Enega pa mislim, da je takrat za zmago z 2-1 dosegel še Darševil. Imel je izjemno igralsko kariero, zdaj pa se Albertu obeta še podobna trenerska kariera. V kazahstanskem Kajratu pa sem 2 leti treniral njegovega brata Sita. Analizirali smo Albertovo igro pri Olimpiji in v njegovem prvem mandatu v Celju. Imel je kratko pripravo na nas, ampak mi moramo gledati nase in biti pripravljeni na naš sistem igranja. Určite može nečim prekvapiti, mi musimo biti pripravljeni na svoj sistem hry. Marko, bil si pa že na tiskovni konferenci Bratislavskega kluba. Kako je bilo? Presenetljivo malo poročevalcev. Bilo nas je približno takole na pamet 11-12, bil sem edini slovenski novinar in pripadla mi je ta čast, ker je pač Slovan zelo organiziran klub, da so pripeljali tudi prevajalko, profesorico na Bratislavski filozofski fakulteti, ki je prevajala samo zame, ker sem bil pač edini slovenski novinar in se ji res zahvaljujem, gospa Saša, najlepša hvala in vas lepo pozdravljam. Bila je tako izjemna, da mi je... A si je potem kar usedla zraven tebe? Ja, zra mene je sedela v prvi vrsti, rekel sem, pojdiva v prvo vrsto, da bova najbolj pridna na faksu. Ja, ja, to. Ja, in dal sem mi svoj računalnik v roke in ko je trener in pa igralec, ko sta govorila in pazi to, gospa mi je sproti pisala v slovenščini odgovore, res. Izjemno delo je pravila, čeprav nekaj sem tudi seveda razumel, je dokaj podoben jezik, skratka, če pa grem zdaj malo v drobove tiskovne konference, pa so takoj Slovaki Weissa, trenerja, seniorja, vprašali Vladimirja Weissa, kaj, če ga je kaj motilo v smislu, ali pa če je imel kakšne pomisleke, glede na to, da se je Celje na prvi tekmi Slovanu zoprstavilo s Krznarjem, na drugi pa se bo z Riero, ki je pravzaprav na nek način lahko za Weissa tudi uganka, ampak je dejal, da so seveda analizirali tako Albertovo Olimpijo, kot tudi Albertovo Celje, ničesar niso nekako prepuščali na ključu, je pa v prvem stavku takoj povedal, da se zaveda, da je tudi on trener, da danes si, jutri te ni, da se ne bo spuščal to, kar se je zgodilo v Celju, da je lahko to pozitiven impuls za Celjane, ampak da tega pa ne bo komentiral. Je pa res tak poseben lik, Vladimir Weiss, vsakič, ko ga vidim, se mi zdi, ne vem, pride ves preznojen na tiskovno konferenco, tako malce utrujen, zgleda mi tako nek gospodar zidanice na Dolenjskem, ko je utrujen po celodnevnem delu in se usede v senco in potem en brizganec, ne, če se izrazim pravilno. Skratka, ja, je res posebno, ampak ima seveda spoštovanje vredno kariero, bil je v Petržalki, bil je tudi slovaški reprezentant nekoč, zdaj je drugič v Slovanu in ja, tako in tako so tu v Bratislavi tri peresna deteljica, Vladimir Weiss starejši, Vladimir Weiss mlajši in pa seveda predsednik kluba Ivan Kmotrik. Ti trije so nerazdružljiva tri peresna deteljica. Govorili so o spoštovanju, o Celju, da pa so seveda, da se bodo tekmi jutri morali lotiti pametno in preudarno in na podlagi svojih navijačev, ki jih bo tu več kot 15 tisoč, do danes je bilo 13 tisoč prodanih vstopnic, da bo vzdušje kar precej dobro, ampak da se zavedajo, da so na prvi tekmi igrali uro z igralcem manj in da je bila to čisto drugačna tekma, kot so jo morda napovedovali ali pa pričakovali zaradi tiste izključitve. Ja, prisluhnemo zdaj Albertu Rieri. To snimamo, preden je imel tiskovno konferenco Albert Riera, tako da se bomo zdaj predstavili malce v prihodnost. Za vas je to vse preteklost. A Marko, ti si oziroma boš strnil njegove misli o prvem javnem nastopu, potem ko je znova prevzel vodstvo celjskih nogometašev.
Veliko prahu je v slovenskem nogometu dvignilo nenadno slovo od celjske klopi Damirja Krznarja. Za še večji pomp je, povsem pričakovano, poskrbel njegov naslednik. Albert Riera je v nedeljo z rodne Majorke priletel na celovško letališče, se odpravil v Celje, kjer je približno ob 23. uri drugič v trenerski karieri podpisal pogodbo s Celjem. Po stisku rok s predsednikom kluba Valerijem Kolotilom je sledila nočna analiza naslednjega tekmeca. Albert Riera je po prihodu v Bratislavo objel vsakega izmed nogometašev Celja. Večino je le vnovič pozdravil. Nekdani trener Bordoja je na tiskovno konferenco na stadionu Tehelne pole prišel nasmejan in v svojem slogu izrekel besedo ful, kar se je nanašalo na dejstvo, da sva bila na druženju s kapetanom Denisom Popovičem in Albertom Riero prisotna le dva novinarja iz Slovenije. Po 292 dneh se je Španec znova vrnil na celjsko klop. I wasn't away. I was in far away from the distance, but following the club, following these players that I was with them only 8-9 months ago, so... Miselno nisem bil odsoten, le fizično, od daleč sem spremljal rezultate in igralce. Z njimi sem bil pred 8 meseci in s tistim, kar smo zastavili v lanskem poletju, želimo zdaj le nadaljevati. Ni se veliko spremenilo, razen tega, da sem malo starejši. Upam, da sem tudi sam skozi učenje napredoval, saj želim igralcem predajati znanje. Takšen sem bil tudi kot igralec. Želel sem črpati znanje od svojega trenerja. Samo tako sem lahko napredoval. Zato sem tu, da pomagam fantom in pomagam klubu, da bi postal večji. My objective to all the players, because when I was a player I wanted this from the coach. That is making me a better player. So that's the reason that I'm here to make the players and of course this club bigger. Riera je znova prišel v Celje tik pred naslednjim izzivom. Poletje v prvi tekmi z Aluminijem v Kidričevem remiziral z 2-2. Na vprašanje, ali obžaluje, da se je vrnil v Celje med tekmama kvalifikacij za Ligo prvakov, pa je odgovoril. In life you can regret and you are losing time to regret. That's why when something happen, I'm not looking back. I'm not looking back. If you ask me, v življenju lahko nekaj obžaluješ, a s tem izgubljaš čas. Sam sem tak, da ko se nekaj zgodi, ne gledam več nazaj. Tudi v času moje igralske kariere si nisem belil glave, kadar sem menjal kakšen klub. Saj v tistem trenutku razmišljaš, da je tako najbolje zate. Podobna situacija je zdaj, ko sem se vrnil v Celje. Verjamem v usodo in v priložnosti, ki ti jih ponuja življenje. Če je to dober trenutek za vrnitev, pa bomo videli. Preprosto nisem mogel reči ne, saj je težko zavrniti. Niti nekoga, kjer se počutiš srečnega. Osredotočen sem na svojo službo, da dvignem moštvo in klub. Albert Riera je meseca oktobra na hitro spakiral kovčke in sprejel ponudbo Bordoja. Takrat je upravi kluba priporočil Damirja Krznarja, s katerim sta bila vedno v dobrih odnosih. Zdaj je Riera zamenjal prav hrvaškega stratega, s katerim pa se po vnovični rotaciji na celjski klopi še nista slišala. This today is not because it was everything fast. We been in touch many times during my departure, when he came, during the time that when he needed something, he needed some information, because it's normal when you come new. And of course, I have a good relationship with him. Always saying that he's a fantastic... V zadnjih dveh dneh se nisva slišala, saj se je vse zgodilo zelo hitro. Sva se pa slišala često pred časom, ko je recimo potreboval kakšno informacijo, sem mu jo z veseljem predal. Damir je krasen človek, ima značaj človeka, s katerim se rad družiš. Če bom kaj potreboval, kakšno informacijo o ekipi, bo on prvi, ki ga bom poklical. Vedno moraš spoštovati svoje kolege, saj vsi želimo svojim moštvom le najboljše. Cenim, kar je naredil v preteklih mesecih, saj je Celje pripeljal do slova. A ne pozabite, da je bil to projekt, ki smo ga začeli v lanskem juliju. Tudi on ima spoštovanje do mene, ki ga želim, da ga imajo tudi drugi. Lani julija smo začeli dobro, drugi so dobro nadaljevali, zdaj pa si želim, da bi tudi mi nadaljevali v tem slogu. I expect from the others to me that July 2023 we start this job, that we start well, that finish well, and hopefully we're going to continue.
Čeprav je bil z moštvom šele nekaj ur in si je prvo tekmo s Slovanom ogledal po televiziji, pozneje pa celotno še enkrat v okviru analize, je Albert Riera že na predvečer tekme sezone za Celje imel v svoji glavi pripravljen celoten načrt za tekmo. No doubts, 0.0 doubts. You have to be convinced on everything that you are doing. Niti najmanjšega dvoma nimam. Prepričan moraš biti v svoje delo. Po tekmi se lahko tepeš po glavi, zakaj tega nisi naredil, a takrat je prepozno. Pred tekmami nimam pomislekov. Natanko vem, kako se bomo lotili Slovana. Upam, da bodo vsi igralci zdravi, moj načrt pa je 100% že postavljen. But a part of this, the plan is done 100%. Rierovi pomočniki ostajajo identični kot ob njegovem prvem mandatu v mestu ob Savini. Pablo Ramon Arteta in Julian Jimenez Serrano sta ob Rieri stalnica. Dodal je še analitika, ki je z njim deloval v Bordoju. Riera je lani poleti Celjane pripeljal na prag uvrstitve v konferenčno ligo. Letos pa je prepričan, da so lahko Celjani absolutno konkurenčni. Najprej slovaškemu tekmecu. If we didn't have chance, we were not here. Če ne bi imeli možnosti, ne bi bili tukaj. Po tistem, kar sem videl na prvi tekmi, sem dobil občutek, da niso boljši od nas oziroma mi slabši od njih. Ne govorimo o rdečem kartonu, mislim na tekmo do 27. minute. Počutimo se močne in samozavestne, a v nogometu moraš to pokazati na igrišču, kar za nas velja za tekmo s Slovanom. In futbol, you need to show this on the pitch and the proof it will be tomorrow. Albert Riera je s Celjem podpisal pogodbo do leta 2026, če vnovič na njegov naslov ne bo priromala kakšna mamljiva ponudba iz bogatejšega in bolj tradicionalnega okolja. Luka, kako pa si ti zadovoljen s povratkom tvojega prijatelja Alberta Riere? Za slovenski nogomet super. Zdi se mi super, da pride nazaj, da prihaja nazaj, ker povečuje zanimanje za slovenski nogomet zaradi svoje pojavnosti, zaradi tega, ker vedno zna nekaj povedati, da dvigne zanimanje tudi tistega, ki se morda ne zanima za nogomet na prvo žogo, pa igra dober nogomet, uspešen je. Tako pri Olimpiji je suvereno od jadra do naslova, pri Celju pa Damirju Krznarju omogočil, da je z zelo zajetno prednostjo začel svoje šefovanje na čelo celjskih nogometašev. Tako da mislim, da je bil doslej zelo uspešen, ima dober temelj, da bo tudi tako šel naprej. Ni bila tako velika prednost. Je Krznar povečal prednost. Glede na to, kje je dobil ekipo na prvem mestu, seveda je točkovna prednost na koncu bila večja. Je bila večja, ampak... Ves zagovor Damirju Krznarju. Ja, gotovo je tudi on upravil svoje delo, ampak je pa bila prednost zelo lepa. Kakorkoli že, Krznar bi težko osvojil naslov, če bi bila Maribor ali pa Olimpija boljša v jesenskem delu, ampak dobro se je pripravil z Mariborom, slabši Maribor napram Celju za spomladanski del. Drugi polčas. Maribor in Olimpija sta prejšnji teden doma zmagala z 2-0 proti Craiovi in Polisi, torej proti romunskemu in ukrajinskemu klubu. Bravo pa je zmagal v Mostarju pri Zrinskem. Katera zmaga je najbolj impresivna, Boštjan? Ja, ta Bravova, novinci v Evropi, ampak zelo trdim delom, že na domači tekmi, nisem bil v Hercegovini, proti Valižanom, taktična zrelost, takrat tresoče noge, tako da jim žoga doma ni šla v gol, izgubili so tekmi prvega predkroga, pa potem zmagali v Velsu, ampak znali pa so pri staroselcu v evropskih kvalifikacijah, pri Zrinskem, priti do vodstva, pa potem s taktično disciplino, kulturo, tudi premetenostjo Aleša Arnola, njihovega trenerja, priti do uspeha na koncu in zmaga v gosteh brez prejetega gola. Jasno, da je to še več kot preostala slovenska predstavnika, ko sta zmagala z 2-0 na prvih domačih tekmah. Ja, zelo izkušeno deluje Bravo, čeprav prvič tekmuje v Evropi, tudi proti Konaskiju, proti Valižanskemu predstavniku v prvem krogu. V zadnjih minutah povratnega dvoboja je Bravo izsilil podaljšek in potem v podaljšku šel na zmago, da bi se izognil, kot smo v tem poletju večkrat videli, zelo nepredvidljivim 11 metrov. Kam Jože,
ne bom te vprašal o teh zadnjih zmagah, ampak sicer od slovenskih predstavnikov konferenčni ligi, kdo te je najbolj navdušil, prepričal? Težko ti povem, ker so rezultati oziroma izvidi in igre precej mešani. Če smo hvalili Bravo zdaj za tole Zrinski, pa vemo, kako težko je gostovanje v Mostarju, torej sredi julija, je tista tekma v Šiški bila precej slabo odigrana, tudi proti koncu, kolikor sem spremljal, ko so Valižani dosegli gol, je bil Bravo kar raztresen in kaotičen na igrišču. Sicer pa ja, zdaj najbolj sem spremljal mariborske igre in dogajanje v mariborskem klubu, pa je tudi znova precej nenavadno, netipično, spet Ante Šimundža ni zadovoljen, ker okrepitev ni dobil pravočasno, tako da ta dinamika znotraj in okoli mariborskega kluba je tudi zanimiva. Slišim, da naj bi turški investitorji bili uradno potrjeni po tekmi v Romuniji, videli bomo, ali se bo to res zgodilo. In zanimivo je tudi kadrovanje v Mariboru. Po eni strani klubu zmanjkuje nekako časa in denarja, zato tudi želi seveda svež kapital od drugod, po drugi strani pa zdaj morda že z neuradno svežim kapitalom plačuje odškodnine za napadalce iz tretje francoske lige. Tako da bomo videli, no, res precej je skepticizma v Mariboru okoli potez mariborskega kluba, tako tistih, ki so vezane na igrišče, kot tistih, ki so vezane nekako bolj izven igrišča. In tudi mislim, da medijski nastopi Anteja Šimundže, ki so drugačni, kot so bili prej ali pa kot smo njega vajeni, pričajo o tem, da je situacija v Ljudskem vrtu trenutno malo drugačna oziroma da bi utegnila biti zelo, zelo kmalo še precej bolj drugačno. Ja, te medijski nastopi Anteja Šimundže, sem bil na tisti prvi tekmi evropski, še v kvalifikacijah za Evropsko ligo, na tekmi proti Plovdivu iz Boteva, je bil Ante Šimundža povsem drugačen kot pa po drugi tekmi, ko so uspeli proti Krajovi, kot bi vse skozi opozarjal Marka Šularja, da Maribor potrebuje okrepitve, da kakšna je taktična kultura Maribora, da ni zadovoljen z igro v prvem krogu nogometašev, da je premalo evropska igra, premalo duelov, premalo čvrstosti, s čimer pa je bil potem na drugi tekmi proti Romunom precej bolj zadovoljen, da je bila to dobra evropska drža, tako kot bi Šimundža opravljal dvojno delo z motiviranjem nogometašev na igrišču in opozarjanjem uprave za kakšne nogometaše za okrepitve, da na vseh položajih potrebuje okrepitve. Pa vsem drugače pa je nekako zmirnost Španca Sančeza v Olimpiji. Olimpija na treh tekmah skupaj na treh tekmah z dvema domačima tekmama in z evropsko tekmo ni prejela gola. Španec se še uči slovenskega nogometa, vsaj tako je bil tudi jasen na novinarskih konferencah, ni tako zanimiv kot Albert Riera, veliko praznega, floskularnega pove po tekmah, ampak ker je revščina v Ljubljani oziroma Nemci bi dali čim manj iz svojega žepa, je sedaj Olimpija na površje vrgla. Spomnil sem se takoj na Milivoja Novakoviča izpred dveh desetletij, vendarle svojega mladinca Dina Kojiča, najboljšega strelca lanske mladinske selekcije Olimpije, ki je dosegel 14 golov, bil je asistent. Zanimiv igralec, ne da sem ga že do dobra spoznal, ampak zelo sistemski, z žogo v širino, odpiranje v globino, igra z glavo, z nogo, tako da morda težave. Sreča v nesreči, da Nemci niso investirali v kakšnega napadalca Olimpije, Nukić je še vedno na stranskem tiru, ampak da je Dino Kojić prišel do svojih priložnosti, ampak zelo vrti, to pa bilo že opaziti, Sančez rotira z igralci, ki igrajo domače prvenstvo in evropska tekmovanja, čeprav je Olimpija bila v prvem predkrogu prosta. Olimpija je lahko. Ljubljani je revščina, kako se to sliši. Ja, je lahko ravno na to revščino, je tudi mene, sem to dobro zaslišal. Ne? Ni bila slučajna beseda.
Ne, imamo situacijo, ko torej v Ljubljani Nemci ne bi vlagali, imamo situacijo, ko v Mariboru desna roka Adžuna Iličalija v intervjuju za večer govori, da še niso investirali, ne vem kaj, ker ne želijo porušiti plačne hierarhije. Torej imamo investitorje, ki ne bi radi investirali. Ne? To je tudi zdaj unikum v evropskem nogometu. Ne? Kot bi prišli šejki v Manchester City in bi še naprej igrali s Ciljanom Petrovom in z Elanom in z Jolijanom Leskotom. Ne? Točno tako se zdaj to sliši tako v Ljubljani kot v Mariboru. Še najbolj pa zaupajo investitorjem, zdaj že dokazanim in ambicioznim in tudi mogoče malce preambicioznim, očitno v Celju, ne? Mm-hmm. Tam pa tudi še seveda za potrditev neke konkurenčnosti na evropskem prizorišču, kar si zelo, zelo želijo. Mislim, da še morajo odigrati nekaj tekem. Še nekaj samo o poudarkih prvih dveh krogov v slovenski ligi na vrhu lestvice. Boštjan je že omenil, Olimpija še ni prejela gola, tri je dosegle še dva proti Polisi, 5-0 v uvodnih treh tekmah in na vrhu tudi po dveh odigranih krogih še edina ekipa, ki je dvakrat igrala in je 100-odstotna Mura. To se mi zelo dopade, ker so Tončija Žlogarja rezali še preden se je sezona začela, da naj bi bil njegov naslednik Oskar Drobne, se je govorilo na glas, da naj bi bilo že vse pripravljeno za Tončijev odhod, da so samo čakali, da bo dvakrat zapored izgubil, zdaj pa je dvakrat zapored zmagal in res privoščim Muri, da je konkurenčna, ker slovenska liga mora imeti tudi konkurenčno Muro, pa tudi močen Koper ne nazadnje. Rezultati v prvem krogu me niso, ne vem kako, presenetili. V prvem krogu govorim sploh, ker so zmagali recimo temu vsi papirnati favoriti, še najtežje prvaki, ki so se mučili z Bravom. Domžale so se zagnale v Ljudskem vrtu in visoko stale in zato dobile tudi 4 zadetke in potem izgubile še z Muro, torej slab začetek za Domžalčane, ki imajo tudi novega trenerja in ne vem kako je trener Merdanovič nekako ni še znal povezati tega mladega moštva. Ja, sicer pa pomembna zmaga Olimpije v Kopru v drugem krogu in pa zmaga za Nafto. Nafta zna biti precej domačinska, ki pa se mi zdi v letošnji sezoni, da bo imela več težav v gosteh, da bo pa v Lendavi kar neugoden tekmec in to so občutili lani tudi Celjani v pokalnem tekmovanju, ko so že jeseni spadli v Lendavi. Nafta je morda en največjih vprašaj letošnjega prvenstva, ki ima povsem novo ekipo, pa ne samo, da je nova, ogromno je vendarle v njej že nogometašev z nekimi slovenskimi prvoligaškimi izkušnjami, celotna, da nimo je najesterica v prvem krogu, gre za nogometaše, ki so pri drugih klubih že kar veliko prvoligaškega nogometa odigrali, hkrati pa ima kar nekaj, predvsem iz ZTE-ja, iz mađarskega prvoligaša, iz posojenih mladih nogometašev, pa perspektivnih, torej Mađarov in eden od njih je ob preobratu za tole zadnjo zmago dosega oba zadetka, tako da Nafta ima morda najbolj neznano ekipo v slovenski ligi. Sodnikov dodatek. Za konec k našemu standardnemu kvizu, kdo je to? Imam... Tokrat ti postavljaš vprašanje. Tokrat jaz spet postavljam vprašanje. Ker so zdaj poslušalci navajeni na me, ne? Ampak jaz sem šel po poteh Damirja Krznarja, očitno. Ampak se boš še vrnil v slovenski nogomet. Korektno si odelal. Korektno sem odelal, ampak brez presežka, hvala lepa. Podpiši, adio. To so tri plače, čau. Prvi igralec je... Torej, tisti, ki ne poznate, jaz povem imena klubov, vi morate povedati, kdo to je. To niso vsi njegovi klubi, prva dva sem izpustil, zadnji štirje pa so Inter, Galatasaray, Nica ali Garafa. Izbral sem soigralce Alberta Riere v Turčiji tokrat. Inter, Galatasaray, Nica ali Garafa. A je to Wesley Snyder? Bravo, bravo.
Wesley Snyder. Inter pa Galatasaraj. Ja, je... za žirafo nisem vedel. Ja, Algarafa. Ja, sem pa razmišljal, kdo se je za Algarafo igral. In igral skupaj z Albertom Riera v sezoni 2013-2014. Ta naslednji, bomo videli, če ga boste ugotovili, me prav zanima. To je bolj za vse tri tu, kot za vas poslušalce, kmalo boste razumeli, zakaj. Klubi so Borussia Dortmund, Genčer Birligi, Trabzonspor, Kajseri, Galatasaraj, GSTP Sivaspor, Samunspor, GSTP in Bukaspor. Nuri Šahin. Ne. Ja. A ne, on je majster, iz, brat od našega hotelskega šefa. Estekin. Je res. Sam kako mu je pa ime? Jasin. To povem. Jasin. Torej, šef našega hotela v Radefornvalu je Jusuf Estekin in je brat od Jasina Estekina, ki je za Galatasaraj odigral 99 ligaških nastopov, sicer pa več kot 100 vseh tekmovanjih, kariero začel v Nemčiji in se najbolj izkazal v Carigradu, torej pri Galatasaraju. 4 leta je tam igral in 6 nastopov za turško reprezentanco, zato je bil ta bolj za vastri kot za poslušalce temen. Pa omenimo še to, Luka, da je imel pri recepciji ta gospod Estekin velik mural, na katerem je njegov brat v dresu Borussia iz Dortmunda ob Cristiano Ronaldo v dresu Reala iz Madrida. Igrala sta med seboj na prijateljski tekmi, ki je, mislim, da Madrid sicer dobil 5-0. Zdaj pa še zadnji, Beveren, Arsenal, Galatasaraj, Sunderland. Ta je, moram reči, da najbolj zahteven. Ampak Beveren. Beveren, ja. Arsenal, Galatasaraj, Sunderland. Za Sunderland nič nastopil, ligaških, tako da ne pomaga prav veliko. Ampak Beveren, Arsenal, Galatasaraj, predvsem Arsenal, a smo ga posredno danes kaj omenjali? Nismo ga. Povsem zunani. Igral je... A je Bakarisan, ja? Ni, ampak si blizu. Jo, to je pa Mumbočni, ko je propadel, ko je brezdomec celo, ali kako je že. A ja, pa res je bilo nekaj tazga. Eboe. Res je, Emanuel Eboe. Emanuel Eboe. Ja. Ne, on je pa čist... Zdaj, ko si omenil to zgodbo, se res spomnim, da se je, ne vem natančno, kako je bilo, ampak spomnim se, da sem bral o tem, da je ves denar, ki ga je zaslužil med kariero, zapravil in imel finančne težave po koncu igralne poti. Še en soigralec, Alberta Riere pri Galatasaraju. Riere igral za Galatasaraj med leti 2011 in 2014. Hvala lepa, ker smo bili znova skupaj. Hvala lepa vam trem. Super se je bilo pogovarjati o nogometu. Hvala lepa pa tudi vam na drugi strani slušalke, na drugi strani zvočnika. Super, da ste bili znova z nami. Žoga je okrogla, bo z vami znova avgusta. Uživajte. Se slišimo.